Strona miękka kościołowa, znany Żupan Jankowicz. Powita na pirada, da i zbudzici Żupana Jankowicza pomieni klasowanie ze drani graż pod tożnicą, kersi to zadało budli programu. I to klub na sprodowaniu wielka gadyla obczana. Prawnie go ustrajenie pri grani graż pod tożnicą dokazuje gadyla w interesu kapitala, a celu swoim oksywnym interesom. W zapisniku 12 serii strokonego słucha zawodu za warstwą kulturę i strukturę w stronie z dnia 2008 jasno pisze takole, on cytirala, w dalszej rozprawie pisała posebej dotaknila nieupraviczoności naczartowanego posiega glede na proklamirane potrebe gradnie garaż pod tożnicą i gradnie garaż pod Kebaju pojasnilo garaže pod tržnicom da je bile namenjene hotelu Krisija. Ob tem pa slišimo govorice, naj bi bila Krisija prodana Rusom, ki so nakup pogojevali z garažami in druge govorice, naj bi na Vodnikovem trgu zgradili hotel, pod njim pa bi bile garaže. Menimo, da so zadnje govorice o županovem osebnem interesu, kar lahko sklepamo iz njegove izjave, da želi biti po pokojitvi receptor v svojem hotelu. Zakaj se torej zauzema za garaže pod prostorom tržnice? Res je, da omalovažuje prizadevanje ozaveščenih meščanov, kot tudi minimizira število podpisov, češ, da gre za skupinico, majhno skupinico ljudi. Kaj je 8776 podpisov, res le majhna skupinica ljudi. Na osnovi navedencev se zavedamo, da po morbitnem izkopu jame na tem mestu nikoli več ne bo tržnice. Županu in njegovi v ekipi ni mar mnenje Ljubljančanov, niti mu ni mar za odklonilno mnenje neodvisnih strokovnjakov, tudi iz tujine. Požliš ga se tudi na mnenje najvišje slovenske strokovne organizacije Slovenske akademije znanosti in umetnosti, ki ne podpira gradnje garaž pod tržnico in zaradi edinstvenega tržnega prostora in zaradi urbanistične arhitekturne ter kulturne dediščine na tem prostoru. Thank you.
Plaćeni mostovi. Počakajte, vemo. Če lahko. Če lahko. Ne, snemte, snemte, mi znali. Ne, tako ima zadnjo za govorki. Stane dol. Ja ne bi. Да,
bliži. Pospravili smo se, da proslavimo otvoritev vrščani pred komunikom revolucije. Malo smo zašli, potem bomo šli tja, pod tem shodu. Zdaj bi pa samo rad povedal, današnji dan je namenjen županu, njegovim podvigom, ki so zapisani na transparentih, ki so dovolj zgovorni, da bi morali izbrančani na to reagirati. Žal je reakcija tako kot je, kljub temu pa bomo mi svoj program nadaljevali. Tukaj so zbrane civilne iniciative, ki se sicer, ko se sami za sebe zavzemajo, zbirajo v večjem številu, kot pa treba malo večje, malo širše, se pa ne povežijo tako, da bi bilo rezultat viden na zunaj. Upam, da bo še kakšen spot in da bo takrat boljše. Za mano bo govorila, ona je že na posnetku, gospa Marinka Kurelič, in se nadamo. Prvi govornik je pa bo gospod profesor Suhadolec. Lepo ga prosim, da on vzame od mene mikrofon. To sem prvi. Jaz sem nahajal tukaj v imenu inicijative Trdnice, damo pri ovodi pa Korinič. Potem je bilo že veliko povedanega in tukaj se zmeraj ponavlja, zakaj Trdnice je spremenil kot narazo. No, ampak vežem to, da je paralelno primer. Sredi Rima imajo pol romano in tudi v Rimu bi bilo najbolj silno primerno, če bi na forum romanum moglo po njimu narediti tično garažo spode. In bi potem spet vse nazaj postavili, tako kot to že bilo. In bi potem v zgodovinskih knjigah pisalo prelomni dogodki svetovne zgodovine, ki so se dogajali na strehi garaže. No, naša tržnica ni javno forum romanum, je pa neke vrste forum slovenikum. Ne bom rekel, da je tako pomemben, kot je ta rimski, za Slovence pa prav gotov je. In tako kot Slovenci nimamo ne vem kakšne zgodovine, primerjavi za tem, kar nudi zgodovina rimskega imperija, vendar to je najboljše, kar imamo in te vsi želimo ohraniti, da ostane tako, kot je. Ta forum je forum slovenikum in prav je, da ostane tak, kot je. Da ne bomo rekli, forum slovenikum je na strehi garaže postavljen. To je misel in to bi bil tudi moj prispevek k današnji tržnice, našemu shodu, civilne iniciative tržnice ne damo. Hvala. Tukaj se lahko javi govor vsak, ki ima kaj zapovedati. Jaz mislim, da imamo vsi kaj zapovedati, ampak malo bi se vrjo inači. Vidim tukaj še enega županskega kandidata, bi bil prav vesel, če bi se prijavil, pa je rekel kakšno na to temo. Gospod Škrl. A ne. Predajam vam mikrofon.
všeč mi je, da smo se zbrali v takem velikem številu. Všeč mi je, da vidim ljudi, ki še zanima svoboda pa poštenost. Ja, se opravičujem, jaz nisem prišel nič pripravljen, nisem pričakoval, da bom nastopil. Lahko pa povem samo to, da se borim za to, da bi Ljubljana dobila kandidata, ki bi delal pošteno, transparentno, ki bi demokratiziral Ljubljano, ki bi... Verjamem in zastopam to, da je treba Ljubljano približati Ljubljančanom, ne samo po fizičnem izgledu, po kozmetiki, ampak je treba tudi pri odločitvah. Se pravi, treba po mojem soupoštevati in pa souplesti vse udeležence, ker smo pa vsi meščani in meščanke iz Ljubljane. Včeraj sem zvedel, ne vem, če veste, pa bom povedal, komunalno podjetje Ljubljana je tik pred bankrotom. Toliko o dobrem gospodarjanju in pa o poštenosti. Kaj je pa zažigalnica? Kaj se to govori, da bo zažigalnica se... Ne, v mostah. Zažigalnica dnare. Jaz osebno sem proti zažigalnici, zato ker se vsa plastika in vse se lahko reciklira. Gospod župan je podpisal tudi pristop za zero waste, kar pomeni brez smeti. Jaz ne vem, najbrž želijo smeti zažigati, jaz se pa zavedam tega, da je to zelo, zelo draga surovina za predelavo naprej. Izključno sem proti temu, da se zažiga plastiko, da se onesnažuje in dodatno obremenjuje okolje. Sem osveščen ekohumanist. Zaenkrat bi jaz imel toliko zapovedati, mogoče se bom še kaj spomnil, pa bom še kaj. Najlepša hvala za posluh in pa lep dan. Srečno.